Pozdravljeni. Občinski upravi idej za razvoj Ormoža tudi v smislu razvoja turizma in turističnih atrakcij očitno ne zmanjka. Nova ideja je 3000 kvadratnih metrov velik naravoslovni center, ki bi bil zgrajen ob reki Dravi, na mestu, kjer so danes zapuščena skladišča. DIP zanj so občinski svetniki sprejeli na minuli seji v ponedeljek. Zaradi znane epidemiološke situacije je minula 23. seja občinskega sveta potekala virtualno. Kljub temu so se svetniki uspešno prebili skozi 15 točk dnevnega reda in med drugim potrdili tudi DIP za objekt Naravoslovni center Drava, ki bi čez 4 leta morda že lahko stal na mesto zapuščenih skladišč med reko Dravo in železniško progo. Kako priti do predstavljenega objekta in kaj prinaša, je svetnikom na seji predstavila direktorica občinske uprave Milena Debeljak. Zdaj ta projektni predlog oziroma ta projekt je dejansko čisto nov oziroma izhaja iz predloga, ki je nastal v sami idejni zasnovi projekta, ki se je izdelal v okviru enega drugega projekta LAS, in sicer v okviru projekta Zeleni trikotnik, kjer smo sodelovali skupaj kot projektni partnerji Občina Ormož, Društvo za opazovanje ptic Slovenije in pa Center ponovne uporabe. Zdaj v sklopu tistega projekta se je med drugim izdelal tudi motorični park oziroma igrala v Lagunah. Ena taka projektna aktivnost pa je bila tudi izdelava idejne zasnove na območju mesta Ormož ob reki Dravi. In sicer obdelale so se tematske točke oziroma te različne točke ob reki Dravi, ki obsegajo območje vse od Majričevega kopališča pa vse do samih lagun. Zdaj, če samo pač v parih besedah povzamem to idejno zasnovo, se pravi, predvideva se ureditev Majričevega kopališča v tej idejni zasnovi, potem na območju zapuščenega skladišča Naravoslovni center Drava, katerega DIP imamo zdaj pred sabo. Potem na območju tako imenovanih zelenih odpadkov oziroma odpadkov, kjer je tovarna sladkorja pač odlagala stvari, se bi postajališče za avtodome uredilo in pa potem nadaljevanje zgodbe preko lagun pa vse do gramoznice. To je vse obdelala ta idejna zasnova, ki se je izvedla torej v okviru projekta Zeleni trikotnik. To idejno zasnovo pa je izdelal priznani naravoslovec v Sloveniji, in sicer gospod Vojko Strahovnik. Toliko samo za eno obrazložitev, kako smo prišli do te ideje, se pravi, da bi se sam Naravoslovni center Drava vzpostavil ob, se pravi, mejnem prehodu oziroma na tem območju skladišč. Torej ta dokument je izdelan v skladu z uredbo o enotni metodologiji za pripravo investicijske dokumentacije na področju javnih financ. Zdaj, sam namen projekta je izgradnja Naravoslovnega centra Drava kot regionalnega centra, ki bi združeval tako naravoslovno, izobraževalno in družinsko tematiko z namenom, da se prikaže biodiverziteta lokalnega in regionalnega območja za različne ciljne skupine obiskovalcev. Na ta način želimo ustvariti novo zgodbo, ki bo povezala vse naravne danosti območja in bo hkrati predstavljala
predstavljala tudi privlačno vsebino za družine in druge ciljne skupine, ki bodo spoznavale in odkrivale skrivnostni svet narave, lokalnega in pa samega regionalnega območja. Zdaj, ključni cilji, ki jih želimo doseči s tem projektom so, da se zagotavlja atraktivna turistična infrastruktura, da se zagotovi celoviti turistični produkt, da se vzpostavi primerni turistični produkt, ki bo omogočal pospešen in kakovosten gospodarski, okoljski in socialni razvoj, da se vzpostavi primerna turistična infrastruktura, ki bo zanimiva širšemu krogu obiskovalcev, da se spodbuja razvoj podjetij v dejavnosti turizma, da se spodbuja zaposlovanje in s tem preprečevanje odliva sposobnega kadra in pa nenazadnje, da se zagotovi večja konkurenčnost in pa uspešnost podjetij v sami podravski regiji. Zdaj, v idejni zasnovi, ki je bila pripravljena, se določila na nek način tudi vsebina naravoslovnega centra. In sicer vzpostavil bi se center sladkovodnih rib in pa center ptic. Zdaj, na tej predstavitvi so te slike zgolj simbolične, tako da si malo predstavljamo, zakaj gre. Zdaj, v tem obdobju, ko se je izdeloval ta DIP, oziroma glede na to, ko smo razmišljali, kaj si vse želimo v tem centru, je prišla tudi ena rešitev, da bi dejansko poskusili z čim več digitalnih vsebin v tem centru, in sicer, da se dejansko eno doživetje v naravi potem projicira v samih teh centrih, se pravi, tako v centru sladkovodnih rib, kot tudi v samem centru ptic. Zdaj, cilji projekta so, se pravi, da se oblikuje nov turistični produkt, da se zagotovi atraktivna turistična točka na sami destinaciji Jeruzalem, Slovenija, ki bo povezana z življenjem ob in v reki Dravi, ob tem pa se upošteva tudi sama krajinska arhitektura. S tem projektom bi pridobili turistično-informacijski center, potem dobili bi prikaz reke Drave skozi zgodovino, kot sem že prej rekla, tudi pač vsebine povezane z sladkovodnimi ribami, akvariji, potem predstavitev ptic Slovenije in pa trgovino z lokalnimi produkti in spominki. Zdaj, v idejni zasnovi je obdelan pač tudi ta objekt. Velikost objekta naj bi bila nekje 2200 kvadratov, kjer bi torej bili ti prostori, v katerih bi dali te vsebine, kot sem jih prej naštela, se pravi Drava skozi zgodovino, akvarij sladkovodnih rib, center o pticah, ptic, trgovina in pa ostali prostori, ki bi jih v nadaljevanju projekta nadgradili z samimi digitalnimi vsebinami. Zdaj, v sami idejni zasnovi smo tudi dobili en tak predlog fasad tega objekta, in sicer, se pravi, objekt, ki bi stal na sami ladji, pač kot ena interpretacija ladje, se pravi, na eni strani center za opazovanje ptic, na drugi center za pač te sladkovodne ribe, na sredini bi bil en tak prireditveni prostor, avditorij, kjer bi dejansko pač bil taki primeren prostor za razne obiskovalce, prireditve ali pa dogodke. Zdaj, sama fasada je zasnovana tako, da v čim večji meri pač interpretira tudi naravo, nenazadnje so tudi te fasade v obliki pač ribjih lusk, tako da še se to bolj poudari. Ob straneh pa so tudi opazovalnice za ptice, se pravi, da bi se čim bolj približali samemu ambientu reke Drave, kar se nam zdi zelo, bom rekla tako, privlačno za vse obiskovalce. Eno novo doživetje bi se na ta način dalo vzpostaviti. Zdaj, sama lokacija investicije je, se pravi, ob mejnem prehodu, natančneje, ko so ta zapuščena skladišča. Zdaj, tu imam tudi par fotografij trenutnega stanja. Se pravi, objekti so v dokaj klavrnem stanju, ki bi jih bilo potrebno pač, bom rekla, nadomestiti z neko novo atraktivno vsebino.
Zdaj, za začetek bi rada povedala to, da smo začeli, se pravi, z samo idejno zasnovo, pa dejansko sprejemanjem investicijske dokumentacije. Zdaj, namen te investicijske dokumentacije je tudi, da se spostavijo določene osnove za to, da bi lahko iskali nepovratna sredstva na raznih razpisih. Tu predvsem vidimo, se pravi, to čezmejno povezovanje v okviru Interregov ali pa širše v okviru tega programa Central Europe. Zdaj, glede na našo razvitost oziroma financiranje, ki se predvideva pač v tej novi finančni perspektivi, smo izhajali iz stališča, da je 85% stroškov lahko sofinancirane. Zdaj, v nadaljevanju bom predstavila oceno investicijskih stroškov, ki takšnemu projektu, bom rekla, pritičajo. Se pravi, izdelati je potrebno projektno dokumentacijo, investicijsko dokumentacijo, opredelijo se stroški gradnje, opreme, nadzora nad gradnjo in pa informiranje in obveščanje javnosti tega projekta. In je vse skupaj ocenjeno na brez DDV 2.678.688,52 evrov oziroma z DDV 3.266.900. Zdaj, predvideni viri financiranja, kot sem že prej povedala, bomo spremljali vse razpise, ki bi dejansko bili primerni, glede na to, da je vsebina zelo naravoslovno naravnana in glede na to, da se predvideva veliko razpisov v tej smeri, se nam obetajo, bom rekla, kar dobri rezultati na tem področju ali pa vsaj možnosti, da pridobimo kakšno sofinanciranje. Zdaj, sama finančna konstrukcija je zastavljena tako, se pravi 85% upravičenih stroškov, 15% in pa DDV so potem sama lastna sredstva. Tu smo predvideli torej tako finančno konstrukcijo, se pravi 2.276.885,24 evrov bi pač računali na ta nepovratna sredstva, 990.000 pa še nekaj pa bi potem bilo potrebno zagotoviti iz proračuna. V primeru uspešne zagotovitve oziroma pridobitve virov financiranja bi se gradnja naravoslovnega centra Drava lahko začela leta 2023. Objekt pa bi bil dokončan leta 2025. V smislu vsesplošnega razvoja je aktivna tudi občina Središče ob Dravi. Na spletni strani Sklada kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije je ponovno objavljen javni razpis za nakup zemljišč v poslovni coni Lipje Središče ob Dravi. Cena je ugodna, občina pa bo poskrbela tudi za komunalno ureditev. Poslovna cona Lipje, v kateri si občina Središče ob Dravi obeta investitorje, ki bi pospešili rast gospodarstva in nova delovna mesta, se nahaja na območju med Središko farmo in tamkajšnjim bencinskim servisom. V tem času so zemljišča ponovno na prodaj. No, torej, da prvo malo razložim, to območje, poslovna cona Lipje, smo pridobili z prostorskim planom med leti 2008 in 2013, ki smo ga vodili. Gre za 42.000 kvadratov zemljišč za poslovno cono. Potem smo izvedli še podrobni prostorski načrt, izvedli celo leta 2016 arheološke raziskave, ki so bile naložene, da bi torej potencialnih investitorjev obremenjevali še s tem. Potem med leti 2016 in 2020 objavljali prodajo. Veste, da v našem delu je zelo slab odziv za investitorje. No, lani se nam je že javil prva dva investitorja. Sedaj smo torej v fazi, kot ste povedali. Mi smo na pomlad z dovoljenjem Sklada kmetijskih zemljišč, kateri lastnik je, izvedli parcelacijo. Trenutno smo parcelirali 5 parcel različnih velikosti, glede na neke želje, v velikosti skoraj 20.000 kvadratov, torej 2 hektarja. Ne odmerjenega še skoraj malo manj kot 2 hektarja. Obenem smo odmerili tudi dostopno cesto ter robove, kot jih imenujemo, za komunalno infrastrukturo, katero nam je sklad po zakonu prenesel brezplačno. Smo v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja, imamo pa tudi na Ministrstvu za gospodarstvo vlogo,
za del nepovratnih sredstev, kajti takoj pri pridobitvi gradbenega dovoljenja bomo objavili razpis za izbor izvajalca za komunalno infrastrukturo. Torej, komplet se uredi komunalna infrastruktura do vsake parcele. Pričakujemo torej ali iz dogovora regije ali iz kakega drugega vira, minister za gospodarstvo, tudi sam sem dosti z njimi v kontakti. In torej to bi bil začetek tega, da mi uredimo infrastrukturo, kot pa ste že omenili. Sedaj je že druga prodaja. Na prvo prodajo se je javilo firma Hikfly, David Vukovič, ki je že v fazi pridobivanja. Sedaj je druga objava. Ravno včeraj sem imel pogovore s 3 domačimi firmami, ki so zelo zainteresirane in bodo se najverjetneje javili na drugi poziv, kajti cena je relativno ugodna, 11,5 evrov. Tudi naš komunalni prispevek v primeru investitorjev omogoča kar velike oprostitve. Jasno, da moramo iti tukaj nasproti. Tako da seveda pričakujemo v začetku drugega leta gradnjo komunalne infrastrukture. Investitorji seveda pa, da si pričnejo pripravljati tehnično dokumentacijo in tudi v drugem letu nekateri že graditi, kot smo se pogovarjali. Obenem tudi razen tega gradbenega dovoljenja Elektro Maribor pripravlja projekt za novo trafo postajo, ki je potrebna. Firma, ki ima koncesijo s plini, tudi gradbeno dovoljenje za plin, tako da bi torej te parcele, ta cona je imela kompletno komunalno infrastrukturo. Siguren sem, da bo to velik premik, kajti gre za firme, ki se razvijajo, ki se želijo razvijati in seveda, kot smo velikokrat poudarjali, nova delovna mesta, tudi v Ormožu se zelo dobro kaže, tudi pri nas bodo pomenila, kot se lahko spremljamo dnevno, ta stalen upad števila prebivalstva, odhod mladih in sem prepričan, da bo to pomemben zasuk v pozitivno stran, da to seveda s časoma omejimo ali pa da se to nekako ta trend obrne. Razpis za nakup parcel je odprt do 2. decembra letošnjega leta. Priljubljeni naravni rezervat Ormoške lagune bo do konca novembra za obiskovalce zaprt, in sicer zaradi izvajanja zemeljskih del, ki bodo svojim številnim prebivalcem prinesla nekaj bivanjskih izboljšav. Rezervat smo obiskali minuli torek. Na območju ormoških lagun si nenehno prizadevajo za ohranjanje in izboljševanje življenjskih prostorov za svoje prebivalce. Predvsem ptice, saj lagune predstavljajo pomembno gnezdišče vodnih ptic in ključno postajališče za ptice selivke v Sloveniji, ter mokrišče izjemnega narodnega in mednarodnega pomena za številne ogrožene vrste ptic. Pa ne samo ptic, tudi ostalih živali in rastlinja, ki predstavljajo delček popolnoma neokrnjenega sveta. V tem času tukaj izvajamo zemeljska dela, in sicer ta dela so financirana iz Sklada za podnebne spremembe. Tukaj je investitor MOP, dela pa izvaja VGP Drava. Gre v bistvu za preoblikovanje že obstoječih vodnih površin in pa obstoječih polojev, ki bojo preoblikovani v nova gnezdišča za ptice, ki bi jih radi sem privabili. Nekatere potrebujejo posebne oblike habitatov, da na tem mestu lahko gnezdijo. Zato v tem projektu tudi te habitate vzpostavljamo. Dela bodo trajale nekje do konca novembra. Kaj se pravzaprav to, če nam malo opišete, kaj se izvaja? Delajo se jarki ali kaj? Na enem delu se bo okrog enega gozda se bojo skopali jarki. Gre v bistvu za to, da bo nastal gozdni otok, ki je potem ustrezno gnezdišče za recimo čigro pa nekatere vrste čapelj. Potem na drugem delu bomo en del nasipa odstranili in bo nastal spet otok, ki bo spet služil kot gnezdišče. Na tretjem delu pa bomo del nasipa znižali, zato da bomo povečali površino med dvema bazenoma, kar v bistvu tudi služi kot prehranjevalni habitat za nekatere vrste.
Kako pa se prezimi tukaj v naravnem rezervatu, glede na to, da smo na pragu zime? Prezimi se tako, da v bistvu kurimo na drve, tudi imamo tu okrog veliko lesa, zato imamo tudi svojo kurivo. Za ptice pa to ni problematično, so dobro obložene. Kakšno je stanje sicer v rezervatu, koliko ptic, koliko vrst ptic recimo bi se našlo tukaj, pa tudi seveda drugih, torej živali? Tukaj na tem mestu je bilo opaženih približno 2/3 vseh slovenskih vrst, ki jih lahko sicer opazujemo v slovenskem prostoru, tako da je to območje zelo bogato z vrstami. Tukaj pa lahko še si ogledamo vodne bivole in pa ponije, pa eno kozico tudi imamo. Kako prihajajo obiskovalci, jih je, ste zadovoljni z obiskom? Ja, z obiskom smo zadovoljni, predvsem poleti veliko je individualnih obiskovalcev, letos jih je bilo tudi veliko iz tujine. Imamo pa tudi veliko vodenih skupin, predvsem šolske skupine, pa tudi turistične skupine. Kakšna pa je konkretno vaša naloga tukaj v rezervatu? Moja naloga je v bistvu upravljanje in koordinacija vseh aktivnosti, ki se tukaj dogajajo. Sicer pa dnevno skrbim za ponije, ki jih imamo tukaj, pa zdaj pozimi tudi za bivole, ki jih pozimi moramo dohranjevati, ker ni dovolj paše. Drugače so pa ostale aktivnosti dnevno zelo raznolike, noben dan ni enak drugemu. To, kar se trenutno izvaja tukaj, ta gradbena dela, to bo najbrž zaživelo spomladi, ne? Kako si lahko to predstavljamo? Ja, kot gnezdišče bo zagotovo spomladi, takrat, ko se ptice vrnejo z selitve in takrat, ko je tudi v bistvu sezona gnezdenja, je spomladi. Tako da takrat bomo videli, če se bo izkazalo kot uspešno. Čigav predlog je bil to, da se to torej dogradi, izgradi? Predlog je nekako skupna vizija društva, Ministrstva za okolje in prostor, tako kot nek skupni predlog. Koliko bo to stalo? Ta projekt je vreden 168 000 evrov, toliko je pač vrednost teh del. Biologinja Ana Vavpotič je v naravnem rezervatu namesto koordinatorja aktivnosti magistra Dominika Bombeka, ki smo ga ob obiskih rezervata srečevali kar nekaj let in že zdavnaj spoznali, da delo, lahko bi rekli tudi skrbnika rezervata, zahteva veliko truda in za doseganje varstvenih ciljev tega območja tudi veliko znanja. Kvačkarice Slovenije so združile svoje spretnosti in v tem času izvajajo največji slovenski kvačkarski izziv, ki pomeni nakvačkati grbe vseh 212 slovenskih občin in s tem postaviti Guinnessov rekord. Za občino Sveti Tomaž grb kvačka Darinka Majcen iz Bresnice. Facebook skupina slovenskih kvačkaric oziroma Društvo Ustvarjalno srce sta si letos zadala posebno nalogo. V tem času kvačkajo grbe slovenskih občin. To pomeni 212 grbov. Kot smo povedali v minuli oddaji, grb občine Ormož izdeluje Klavdija Topolinjak iz Miklavža pri Ormožu. Za občino Središče ob Dravi Beti Tomašič iz Obreža. Za občino Sveti Tomaž pa Darinka Majcen iz Bresnice, kljub temu, da je občanka občine Ormož. Darinka tako pojasni. Za ormoško občino recimo smo bile 3 kvačkarce prijavljene in sem bila prepozna, pa sem sprejela za najbližjo občino. S tem, da je tudi moja snaha z občine Sveti Tomaž in je to prevladalo. To pomeni, da je vsekakor bil na nek način družinski interes, ne, da kvačkate občino, grb občine Sveti Tomaž. Kako dolgo pa ste ga izdelovali? Mesec dni. V enem mesecu je bil končan. 3 dni čez mesec dni. Koliko ur približno je bilo to? 3-4 ure na dan. No, je nočno kvačkanje. Ko je šlo vse spat, sem jaz kvačkala.
Dela je bilo ogromno, vidimo, da je veliko barv, nasplošno je grb občine Sveti Tomaž zelo zahteven. Ste imeli kakšne preglavice? Niti ne. Sem se kar držala navodil, spremljala, vse sproti črtala, ker smo imeli fajn navodila, ne. Vsaka čast naši mentorce je fajn to zrihtala. Ene vrstice, pol sem enkrat parala, pa eno celo, to je bilo vse. No, zato pa ste najbrž tudi tako hitro končali z grbom, ne? Ja, tako, ja. Kaj pravijo doma, jim je všeč, so vas spodbujali? Ja, sem imela podporo. No in recimo, kaj vam je bilo najbolj problematično od vsega tega narediti? Vidimo torej knjigi dve, ne, potem okno. Najbolj je bilo to zdaj v tem kotu, ne, recimo tu je bilo največ menjav barv. To je bilo skoraj 40krat v eni vrsti si mogel barve menjati, ne. To je bilo počasno več kot 1 uro si eno vrstico delal, ne. No, povedali ste, da ste delali večinoma v nočnih urah, ne, ko je bil mir pri hiši. Je bilo potrebno veliko koncentracije, so oči trpele? Ja, malo že, pa z rokami imam jaz probleme, ne. Tako da malo je bilo, ja. Kako dolgo pa sicer že kvačkate, se ukvarjate z ročnimi deli? Ja, že od 14. leta. To pomeni, da je verjetno že kar nekaj izdelkov, ne, izpod vaših rok. Ja. No, kaj pa sicer radi kvačkate oziroma štrikate, kaj še? Zdaj, ki so vnuke, igrače so aktualne. Od najmanjšega do največjega, to je aktualno, vse kajkoli dobijo. To včasih moram kaj skrite, da je te presenečenje. Drugače pa prtičke, vse. No, povedali smo že, da ste volno dobile, ne, iz Majšperka. Je bilo dovolj volne? Ja, jim je že zmanjkalo. Da so mogli dodatno delati. In ta proces, da začnejo delati, pa da je konec, je več kot mesec dni. Da vse gre skozi. In koliko volne ste porabili? 2,5 kg. Tako kot tudi vse ostale, ne? Mogoče kakšne klopke zmanjkalo, mislim, ostalo, kakšna polovička ali pa ne. Drugače pa je šlo, ja. Kako velik je grb? 1,30 krat 1,40 m. Kakšen interes je izkazala občina Sveti Tomaž, da ga torej odkupi? Tu pa bi se mogla zahvaliti gospodu županu za prisrčen sprejem na občini, ki sem ga šla pokazati, pa za podporo pri projektu. Občina ga je odkupila. Najlepša hvala. Kaj si vi obetate od vsega tega, od zaključka projekta? Ja, ne vem, še naprej sodelovanje. Imamo že, naša mentorica ima že projektov za dalje, že snuje nove projekte, tako da druženje bo še, samo naj to ta korona gre malo mimo. Tako da se enkrat dobimo skupno in še se vsi skupaj dobimo, ne. Zdaj se to videvamo po regijah, malo tako, ne. Sicer zdaj je tako konec. No, povedano je bilo tudi, da ta en grb ne bo dovolj za Guinnessovo knjigo rekordov, boste torej še kakšne dodatne? Mislim, 10 000 izdelkov mora biti. Ja, imam jih že 8 naredih. Tako da, ker čist vsi se niso strinjali, da še dodatne izdelke delajo. Eni so samo grb nakvačkali, tako da pač eni moramo biti malo bolj pridni, pa več narediti. Hvala lepa, Darinka, želimo vam še veliko takšnih kvačkarskih izzivov. Hvala.
Kvačkarice govorijo o mentorici Jadranki Smiljić iz Slovenj Gradca, ki je pobudnica akcije oziroma koordinatorka tega obsežnega projekta, ki teče pod naslovom Slovenija kvačka. V projekt je vključenih 211 kvačkaric in celo en kvačkar, ki kvačka grb občine Cankova. Vsi kvačkajo v enotni tehniki iz kota v kot, ki pa jo sestavljajo le verižne in šibične petlje. Tehnika ni zapletena, pravijo umetnice, je pa treba biti zelo pozoren pri menjavi barv. Precej grbov je namreč barvno in stilsko zelo dovršenih. A je kvačkaricam uspelo. Na osnovni šoli Ormož so v petek in v soboto, torej 5. in 6. novembra, pripravili ruski vikend, ki spada med siceršnje kreativne vikende na šoli. Sodelovalo je 19 šolarjev od 4. do 9. razreda. Vodja projekta je bila doktorica Irena Kandrič, pri izvedbi pa so ji pomagali v Sloveniji živeči ruski profesorji Olga Varlamova in Aleksandar Varlamov ter Tatjana Mardjasova, ki pa izhaja iz Belorusije. Pot do zanimivega dvodnevnega dogajanja je bila slučajna. Ruski vikend ideja je nastala v bistvu zelo slučajno. S prevajalko, s profesorico Olgo Varlamovo sva skupaj prevajali eno besedilo in takrat je bila ideja, da bi v šoli mogoče otrokom predstavili enega izmed velikih slovanskih jezikov, ruski jezik. Govorili sva o 1-2 šolskih urah, mogoče v 8. razredu, ko je to tudi v programu. Ko sem to prenesla gospodu ravnatelju Aleksandru Štermanu, je on rekel, ne, to bi pa bila dobra ideja za naš kreativni vikend za učence. No, iz 1 ali 2 ur je tako nastal vikend za učence, petek in soboto. Šolarji so se kreativnega vikenda udeležili prostovoljno, torej tisti, ki jih navdušuje čarobnost daljne Rusije in njene kulture. Uvodoma nam je gospa Olga predstavila Rusijo, zanimivosti, dežele, potem je pa bilo, včeraj so bile 3 delavnice, to je bila kuharska delavnica, potem mini tečaj ruhčine, 3. delavnica pa so bile risanke ruske. Danes pa smo imeli nove 3 delavnice, tako je bila glasbena delavnica z balalajko, senčno gledališče in pa geografsko spoznavanje Rusije. Koliko je bilo udeležencev, koliko vas je bilo tistih učiteljev, ki ste sodelovali zraven? Otrok je bilo 19, nekoliko manj zaradi trenutnih razmer. Potem smo bili 3 rusko govoreči z nami, Olga Varlamova, Aleksandar Varlamov in Tatjana Mardjasova. Ob tem smo bili tudi učitelji iz naše osnovne šole. V mini tečaju so se tako lahko naučili nekaj osnovnih ruskih besed in besednih zvez. Poslušali so rusko glasbo in se naučili eno izmed znanih ljudskih pesmi. We
Glasbenici oziroma učiteljici glasbe Alenki Šalamon tudi igranje na balalajko ni bilo tuje, še manj mnogim znana Katjuša. Ja, saj veste, da mi, ki smo takšna generacija, smo to glasbo spoznavali preko nekdanje Jugoslavije, ko nam je bilo to nekaj čisto domačega, tako da je bilo kar luštno danes delati te stvari. No, zelo lepo so zapeli otroci, to pomeni, da jim je vseeno hitro prišlo tudi njim v uho. Ja, naši otroci so radovedni, pa želijo se vedno nekaj novega naučiti. Gospod Aleksander pa jih je pritegnil s svojim igranjem na balalajko, sam jim je zapel najprej in pa smo potem skupaj naredili to, kar smo potem pokazali tudi. Vi ste tudi igrali balalajko? Ja, jaz sem se danes naučila. In kako se razlikuje od drugih teh instrumentov na struni? Balalajka je ljudski instrument, to pomeni, da je tudi ljudska uglasitev, ni čisto takšna, kot je takrat, ko je lahko umetniški inštrument. Ima samo 3 strune. Meni je bilo simpatično, da oni ne brenkajo, ampak brenčijo, ruski izraz. Obstajajo v večjih velikostih, malo pobrskali tudi po internetu, predvsem fantje so bili radovedni. Ima trikotno obliko, kar je nekje zadnjih 300 let, prej pa je bila oblika različna in so jo potem poenotili. Moram pa povedati, da sem igrala na točno toliko staro balalajko, kot sem jaz stara. Fino, čestitke, Alenka. Hvala. Veliko zanimivega je tak ruski vikend prinesel sodelujočim, ne samo geografske značilnosti te dežele, tudi splošno in ljudsko kulturo ter kulinariko. Zanimivo je to, da je večina sodelujočih šolarjev za udeležbo na ruskem vikendu imelo natančen motiv. Zato, ker obožujem Rusijo, pa ker gledam ruske risanke, pa mi je všeč Rusija. Si se naučil kaj posebnega, razen te lepe pesmi, ki smo jo slišali? Ja, naučil sem se abecedo. No, nekaj pa je. Povej nam abecedo, no, rusko, da slišimo. Ne vem jo na pamet, ampak imam list doma, pa jo ponavljam. Bi sedaj vedel še recimo kaj prebrati, če bi dobil kakšen tekst v ruščini? Ja. Bi, ne? Ti bo sedaj gledanje risank šlo lažje? Ja. Zakaj si se pa ti odločil biti zraven? Zato, ker imam rad ruščino in zato, ker me je zelo zanimalo. In kaj si se naučil v teh 2 dneh? Glasbo, znamenitosti, par besed. Kaj pa te v bistvu najbolj navdušilo od vsega tega? Ko smo včeraj gledali nekšne zelo stare risanke. Se dajo te stare risanke primerjati z današnjimi? Ne. Ne. Dobro, nam poveš kakšno besedo po rusko? Dobraj den. No, zakaj si pa ti zraven? Zato, ker me zanima. Si se naučil kaj posebnega, kaj novega recimo? Da je Rusija največja država. Kaj pa te najbolj navdušilo od vsega tega, kar ste spoznavali v teh 2 dneh? Risanka. Sicer pa tudi ta pesem, ne, ki ste jo ravno kar zapeli, ti je dobro šlo? Ja. Vred zelo. Gal, kaj pa je tebi bilo najbolj všeč od vsega ruskega? Ruska hrana. Opa, in kaj je to recimo tako zelo dobrega, nenavadnega recimo? Borš mi je bil zelo dober. In kaj to je pravzaprav borš? Tako kot juha, samo kaj je ruska. Ste si jo sami skuhali ali kako je to potekalo? Mi smo bili, kuhari so nam jo pripravili, teba smo probali več različnih hran. In kaj je tako nenavadnega v tej juhi, recimo, kar pri nas nimamo? To pa ne vem. V glavnem dobra je. Ja. Dobro, še kaj drugo recimo te prevzelo? Ker je Rusija največja država. Pa nič več. Kaj pa je tebi bilo najbolj všeč od vsega tega?
ko smo kuhali neke takšne vaflje s češnjo in polnjene. Malo nenavadno, ne, za naš okus. Ja. Kaj pa še drugo, recimo to lepo pesem, ki ste jo danes zapeli in smo jo slišali, ti je bilo težko? Ne. Se ti zdi lepa melodija? Ja. Bi si še želela recimo takšnih delavnic? Ja. Zakaj pa si se pravzaprav odločila biti zraven? Ker me je zanimalo, kakšen bo ta ruski vikend, pa zanima me Rusija. Gostje, ki so sodelovali pri realizaciji ruskega vikenda na osnovni šoli Ormož, so člani društva Slovenija-Rusija, ki je znano po tem, da prireja vrsto kulturnih prireditev, predavanj in okroglih miz, filmske večere, strokovne ekskurzije v Rusijo in po Sloveniji ter druge dogodke z namenom spoznavanja obeh narodov. Sem iz Rusije, ampak že 9 let živim v Sloveniji. Kaj ste naučili te naše ormoške otroke? Kaj ste jih podučili? Всему smo jih naučili. Jaz sem jih naučil. Včeraj je bila delavnica za risanke in pokazal jim različne tehnike risank, ne samo ruskih, ampak tudi svetovnih. In potem vse so gledali stare ruske risanke, ki jim že več kot 50 let. In vse je bilo zanimivo in vse je bilo dobro. In potem po vsake risanki je bil pogovor med učitelji in otroci, zakaj to risanka in kaj se govori v tej risanki. Danes sem z gospo Alenko, učiteljica glasbe, naredil delavnico za rusko glasbo in pokazal jim in povedal jim, kaj je balalajka, ruski ljudski instrument, ki mu je že več kot 300 let. In pokazal, kako igra, kako zveni balalajka in kako lahko igram na njej. Potem skupaj peli znano slavno rusko pesem Katjuša, в словенщине однако кот в русщине. Здравствуйте, добрый день. Меня зовут Ольга. Я приехала из России, из Москвы. И в Словении живу уже 8 лет. И работаю здесь, преподаю русский язык. И сегодня в школе был День русского языка и День русской культуры. И ученики и учителя имели прекрасную возможность услышать русский язык от носителя языка. No, razumeli smo edino to, da prihajate torej z Moskve, ne, da ste tukaj 8 let. Nismo pa razumeli, kaj počnete v Sloveniji. Я очень люблю Словению. Это маленькая страна, но прекрасная страна. Я обожаю вашу природу. Я прекрасно контактирую с людьми, потому что живу на Штайрском и вижу, насколько штайрцы открыты, сердечны, искренни, всегда готовы мне помочь. И мое ощущение Словении как моей второй родины. Nam boste to prevedli sedaj v slovenščino? Bom poskusila.
Moje počutje v Sloveniji je zelo dobro. Obožujem slovensko naravo. Slovenska hrana tudi je zelo dobra, ekologija, zrak. Slovenija, hvala Bogu, ni kriminalna država. In še zelo pomembna stvar, da imam tukaj delo. Predavam ruski jezik in včasih rusko književnost. In to je sreča za me. Ja. Hvala lepa, veliko uspeha vam želimo. Najlepša hvala, lep dan še naprej. Тетяна Мардясова. Прихаjem iz Белорусі in tukaj вже 6 let. Torej ste se v 6 letih naučili slovenščine? На жалость, мало. Моя дружина всі говорить в русщині. Torej ste s celo družino tukaj ali kako? Цела дружина. Se pravi, mož, otroci. Муж і 3 сина. Ja. In kaj počnete sicer v Sloveniji, s čim se ukvarjate? Zdaj doma, na žalost. No, sicer pa poučujete. Kako ste pravzaprav prišli, s kakšnim vzrokom, na kakšen način ste prišli? З мужем, ja. Ima delo tukaj. Fino. Nam boste kaj povedali po rusko, kakšni stavek? А что вы желаете услышать по-русски? Mogoče kakšno pohvalo, kako je lepo v Sloveniji? В Словении замечательно и самое главное, очень безопасно в сравнении с Беларусью. In to pomeni, kaj pomeni? To je pomeni, tukaj zelo varno. No, tudi kolegica je omenila, da vam je všeč to ravno, da je varna država. Torej vam to veliko pomeni. Ja, za nas, Белорусов, to je zdaj veliko pomeni. Torej, varnost je tisto, kar navdušuje te ruske duše v Sloveniji, pa najbrž neka vez slovanska, ki jo čutiš in si ne moreš pomagati. Ruski vikend na osnovni šoli Ormož je plod sodelovanja med člani društva Slovenija-Rusija. Pravzaprav bila je ideja, da speljemo ta vikend. Jaz sem vedela, da obstaja sklad Toneta Pavčka. Potem smo vsi skupaj, in gostje in naša šola, se povezali, dali vlogo, ki smo jo dobili odobreno, tako da smo celoten projekt izvedli ob podpori sklada Toneta Pavčka. Se pravi, sklad tudi financira torej to dogajanje? Sklad delno sofinancira to današnje dogajanje. Za konec pa še nekaj po rusko iz ust Slovenke, ki tudi ruski jezik dobro teče. Я очень рада, я благодарна всем за это мероприятие, которое мы сделали. Я благодарна нашим гостям, я благодарна учителям, всем детям, которые пришли. Я очень рада, что и вы пришли у нас в гости и поделились с этим праздником. Спасибо вам. Rokometaše Jeruzalema v soboto 20. novembra čaka pomembna tekma proti Svišu, kjer si ne smejo privoščiti spodrsljaja. Ekipo smo obiskali na enem izmed zadnjih treningov pred tekmo. Rokometaši Jeruzalema so v 9. krogu doživeli boleč poraz na gostovanju v Dobovi, ki je bil že 9. poraz zapored na tem gostovanju. Pred vinarji je zdaj nova pomembna tekma. Na domačem terenu bodo Jeruzalemčki v soboto gostili ekipo Sviša iz Ivančne Gorice. Pred tednom dni, moram reči, kar boleč poraz v Dobovi je pozabljen, mora biti verjetno. Ja, još su malo ostali dojmovi iz subotnje tekme v Dobovi, ali već smo okrenuti v subotu prema Svišu, ostavili smo iza nas, ta jednostavno Dobova nam ne leži. Od kad sam ja tu, ja tam nisam dobil niti piku. Nadam se da budemo se vratili sad u subotu natrag na pobjednički niz. No, če pa nam kdo leži na domačem terenu, pa je to Sviš. Govorim iz preteklosti, ampak zagotovo nas ne čaka lahka tekma. Da, sigurno. Novi su u ligi, hoće se dokazati. Vidjeli smo već na prijašnjim utakmicama da moraju konkurirati u ovoj ligi, tako da nas čeka sigurno ne laka utakmica. Smo mogoče na račun Evrope malce pozabili na domače prvenstvo, oziroma nas je malo presekal tisti reprezentančni premor? Pa možda bi se složio da nam je pauza v našem nizu možda čak i nije dobro došla, ali opet odmorili smo se malo Europu, mi idemo iz utakmice u utakmicu, da li je europska, da li je prvenstvo, nije nam bitno toliko. Sviš, na kaj moramo biti najbolj pozorni? Da, gledali smo danas prvi put video, mislim da moramo se koncentrirati na njihovu tu brzu igru, dosta jako dobro se vraćaju, kada do sad nismo imali nekakve recimo primjere gdje smo mogli na brzinu s njima, se morali trčati naprijed i natrag.
Tekma med Ormožani in Sviškoti je na sporedu v soboto 20. novembra ob 19. uri. Pred Jeruzalemom pa je v kratkem tudi novi nastop v Evropi. Ja, pred nami je znova preizkušnja v Evropi. Priprave v klubu najbrž že potekajo. Tako je, v bistvu je dober teden ni do našega odhoda v Švico, do tekme malo več, praktično imamo vse urejeno za pot in pa za bivanje v Švici, torej v mestu Arav, tako da priprave so pri koncu. Nekaj priprav seveda še ostane kasneje za povratno tekmo v Ormož. Ekipa kako potuje, kdaj odpotuje? Ekipa odpotuje v petek zvečer z avtobusom, tako da bo se potovalo celo noč proti Švici in zjutraj okoli 10. ure je predviden prihod v Arav. Pa potem najbrž zvečer trening in pa drugi dan še enkrat v nedeljo ob 16. uri tekmo. Z ozirom, da je tekmo v nedeljo ob 16. uri, smo se zmenili tudi z domačini, da nam organizirajo trening oziroma omogočijo trening ob 16. uri v soboto. Torej, po prihodu je nastanitev, kosilo, rahel počitek, kratki počitek, potem pa trening in potem počitek, v nedeljo pa je priprava na tekmo. Ogledali smo si kar nekaj tekem našega evropskega nasprotnika. Kakšne so vaša mnenja, želje, cilji? Vedno je varljivo, ko gledaš na novo nasprotnika z ekipo, ki je ne poznaš. Ekipa je vsekakor kvalitetna, zelo visoki so, Švicari vedno boljše igrajo rokomet, ampak po naših ocenah smo lahko primerljivi z njimi, tako da ne bi dal vlogo favorita, posebej ne nas, pa niti njim, ampak mislim, da bo kar napeta, enakovredna tekma tako v Švici kot v Ormožu. Povratna tekma med Slovenci in Švicarji je na sporedu v soboto 4. decembra ob 18. uri. Hrdek bo znova pokal po šivi, seveda s tistimi, ki imajo vse pogoje za vstop v dvorano. Tudi rokometni drugoligaši ne mirujejo. Ekipa Velike nedelje je v okrnjeni zasedbi dobila derbi proti Ajdovščini, kjer so točke štele dvojno. V drugi državni rokometni ligi je bil na sporedu 6. krog, ki je v prvi vrsti pri Veliki nedelji ponudil derbi dveh vodečih in še neporaženih ekip. Gostitelji so pred tekmo dosegli 5 zmag zapored, gostje so nanizali 4 zmage in 1 remi. Zeleni iz Velike nedelje so pred tekmo ostali brez obeh vratarjev, Žana Firšta Šeruge in Ijana Mesarca. Zaradi poškodb sta bila odsotna še Gašper Cvetko in Marcel Novak. Tako je v gol skočil 49-letni veteran Davorin Kovačec, ki pa se je na koncu tekme z 12 obrambami prelevil v junaka tekme. Pa gremo naprej lepo po vrsti. V prvem polčasu domačinom v napadu ni uspevalo prav nič. Na srečo je obramba bila na solidnem nivoju in ravno na račun čvrste igre v obrambi so si Primorci do odmora priigrali le 2 zadetka prednosti, 11-9. Najvišja prednost gostov sicer je v 22 minuti že znašala 4 zadetke, 10-6. Največ preglavic Velike nedelje je povzročal organizator ajdovske igre Dimitrij Mičovič, ki je poleg lepih asistenc mrežo nasprotnika zatresel še 4-krat. Tudi v drugi polčas niso najbolje krenili gostitelji. Izgledalo je, da bo zmaga v derbiju odromala k Senovom Burje. Ti so s pridom izkoriščali napake domačih v obrambi in v 34 minuti povedli za 3 zadetke, 14-11. Domačo mlado ekipo je z nekaj odličnimi obrambami med žive vrnil Kovačec in steklo je tudi v napadu. Gostitelji so se razleteli po igrišču in uspel jim je delni izid 7-0. Za prevzem vodstva v 43 minuti s +4, 18-14. Na račun dobre igre se je po dolgem času prebudila tudi domača dvorana in njen aplavz ob vsakem zadetku Velike nedelje je bil vse glasnejši. V 56 minuti je Aljoša Munda zadel in poskrbel za najvišjo prednost domačinov. Ta je znašala +6, 25-19. Zelenim je uspel delni izid s kar 19-9, od zaostanka 4 zadetkov do vodstva 6 goli. V zaključku tekme so gostje ublažili poraz na končnih -3. Velika nedelja 26, Ajdovščina 23. V taboru domačih veselje, v taboru gostov, ki so računali na zmago, pa razočaranje. To je bila 3. zaporedna zmaga Velike nedelje nad Ajdovci, ki še naprej ostaja glavni favorit za napredovanje v prvo B ligo. Davorin Kovačec, zgodila se je ena zadeva, prvi vratar in drugi vratar, korona in pa poškodba. In enostavno si danes vletel v igro kot veteran pri kolikih letih? Pri 49.
naslednje leto Abraham. Ja, se je zgodila pač ta neljubi dogodek. Prvi vratar poškodovani, drugi korona. Pač, če želimo naprej iti, smo mi se dogovorili, da bomo odigrali to prvenstveno tekmo. Vemo, da imamo kvalitetno ekipo in mislim, da smo tudi pokazali v drugem polčasu. Točno tako, malo kateri klub bi ravnal, tako kot smo mi ravnali, skratka, da smo odigrali tekmo kljub težavam z boleznijo in pa poškodbam. Dvomim, da bi kateri klub, ker že za enega igralca že reče karantena ali pa prosi za predstavitev. Mi pa smo kljub temu, da je Ajdovščina zelo dobra ekipa, močna, čvrsta, se jih nismo strašili in mislim, da je to tudi karakter ekipe. V prvem polčasu mladi fant je popolnoma okrčil, mogoče en najslabši polčas v tem delu prvenstva. Ja, prvi polčas je bil katastrofa, mislim, da je bilo kar 8-9 tehničnih napak. Ja, v obrambi smo še kar zaigrali, manjkali so tudi še dodatne obrambe vratarja, ampak smo vse obdržali 2 gola minusa, kar je bilo glede na prikazano igro zelo dober rezultat. In smo v polčasu strnili vrste in smo rekli, da moramo zmagati in mislim, da je drugi polčas bila druga pesem. No, v drugem polčasu pa res kapa dol fantom, odlična igra, predvsem v obrambi in potem je steklo tudi v napadu. Ja, na začetku smo dobili 3 lahke gole z levega krila, potem pa, ja mislim, da je bila tista moja obramba z 2 krili usodna in potem pa se je odprlo vse skupaj navzgor in potem je naša ladja začela prav plovti po našem parketu kot mora in mislim, da so dečki pokazali v drugem polčasu, kam sodimo, pa so pokazali to. To je bila 6. zmaga zapored, zdaj je na vrsti Ptujska Drava, zagotovo brez podcenjevanja tudi na Ptuj. Tako je, to je spet en lokalni derbi, ekipa Ptuja je tudi mlada kot naša, podcenjevanja ne bo, ker vemo, vsak zna vrsti po golu, vsak zna igrati obrambo, tudi golmani vsak zna braniti in z podcenjevanjem se že marsikaj je zgodilo, ko sem bil veliki favorit, pa sem na koncu izgubil. Mislim, da ti dečki ne bodo podcenjevali nikoga, pa posebno pa še ne jaz, če moramo spet braniti. Hvala lepa in čestitke ob fantastični predstavi. Ja, hvala lepa, da ste prišli gledati in da ste gledali to po televiziji. Hvala. Glede na vse težave domače ekipe s poškodbami, boleznimi, ste veljali celo za favorita na današnjem srečanju, ampak ni šlo po vaših načrtih. Ja, pripravljeni smo bili dobro na to tekmo. Prvi polčas je izgledal kar soliden, smo tudi ga povedali, smo vodili cel čas. Po drugem polčasu, ne vem, neke napake, neka nesigurnost in preveč napak v obrambi, zgrešeni meti v napadu in to je pripeljalo do tega rezultata. Vseeno pa Ajdovci letos računate na visoko mesto, tudi na uvrstitev v prvo B ligo, zagotovo ne boste vrgli po tem porazu puške v koruzo. Prvenstvo še je namreč zelo, zelo dolgo. Ja, to seveda ne, mi gremo še vedno, cilj je naš je prva B liga. Zdaj prvo mesto bolj težko, ampak drugo je še vedno na voljo, tako da to ciljamo. Zdaj domače tekme moramo vse zmagati, tudi gostujoče treba vse iti na polno in to bo to. Velika nedelja, Ajdovščina, kdo se še lahko vmeša v boj za najvišja mesta? Ja, jaz mislim, da Kočevje sigurno, imajo mlado, dobro ekipo, lepo igrajo. Potem pa so tam še Kozina in Nova Gorica. Mislim, da nekdo od njih dveh bo še tam zraven.
Pri zmagovalcih je Kovačec zbral 12 obramb, od tega je nasprotnikom zaustavil tudi eno 7-metrovko. Gašper Pungartnik je dodal 9, Enej Kovačec in Žiga Borko 4 zadetke. Pri gostih je Jan Svetik dosegel 7 zadetkov. Mičovič je bil uspešen 4-krat. Vse svoje zadetke je dosegel v prvem polčasu. Na lestvici vodi Velika Nedelja z maksimalnimi 12 točkami. Ajdovščina z 9 točkami je druga. Na tretje mesto sledi Grča iz Kočevja, ki je pri 7 točkah, a je odigrala 2 tekmi manj. Velika Nedelja bi v soboto 20. novembra ob 16:30 morala gostovati na Ptuju pri Dravi, a so gostitelji prosili za prestavitev tekme zaradi okuženosti igralcev s koronavirusom. Tako je tekma prestavljena. V ponedeljek pa je bil v prostorih Rokometne zveze v Ljubljani opravljen žreb 16. finala Pokala Slovenije. Naša predstavnika ne morete biti preveč zadovoljna z žrebom. Ormožane v sredo 15. decembra čaka gostovanje v Novem mestu pri Krki. K Veliki nedelji v goste prihaja NLB ligaš Herc Šmartno. Tudi ta tekma je planirana za sredo 15. decembra. Med rokometnimi dogodki smo bili priča tudi pripravljalni tekmi slovenske ženske rokometne reprezentance do 17 let in Maribora. Tekma se je odvijala na Hardeku. V Ormožu se na 6-dnevnih pripravah mudi slovenska ženska rokometna reprezentanca do 17 let. Slednjo v naslednjem tednu čakajo kvalifikacije za obstanek v elitni diviziji. Ekipo smo obiskali med pripravljalno tekmo proti ekipi Maribora, katera se je mudila v trdnjavi Hardek. Tako ekipa Maribora je nastopila proti reprezentanci v 17 na koncu poraz, ampak verjetno ste kar zadovoljni s prikazanim. Ja, dejansko smo lahko zadovoljne za igro, smo se borile celo tekmo, celih 60 minut, tako da ja, lahko smo zadovoljne najbolj z obrambo, v napadi še dosti dela, ampak čaka še nas nekaj napornih treningov. Kako bi ocenili igro naše izbrane vrste do 17 let? Punce so zelo dobre, zelo hitre, eksplozivne, tako da ja, imamo dobri podmladek. Maribor se želi vrniti na pota stare slave, torej vrnitev med tiste najboljše ekipe v državi. Kako vam kaže trenutno prvenstvo, igrate v tistem drugem delu prve slovenske rokometne lige? Zaenkrat nismo imeli še dosti tekem, bila je korona, tako da še imamo dosti tekem, čaka nas dolga sezona, ampak trenutno delamo na tem, da napredujemo vsak dan nekaj novega, da bomo čez par let v prvi ligi. Vidim nove punce, potem tudi nov trener Alen Mihal, kako ste z njim zadovoljni? Ja, Alen je zelo dober trener, predvsem sem zelo zadovoljna, tako da ni slabih besed. Tako, Borut Hren, ste znova na pripravah, kar zelo dolgih pripravah v Ormožu, kako zaenkrat potekajo? Ja, priprave potekajo super, zaenkrat po planu, treningi 2-krat dnevno kot vedno, tako da smo zaenkrat zadovoljni in s pogoji in tudi z delovnostjo punce, tako da vse super. Danes tekma proti Mariboru, rezultat, zmaga na koncu, ampak je še nekaj zadev, ki se jih mora popraviti v nadaljevanju teh priprav. Ja, sigurno, mogoče Maribor nas je danes malo presenetil z globoko obrambo, ki jo punce načeloma niso nekako vajene, ampak ne glede na to, neke stvari so bile zelo dobre, neke stvari so bile manj dobre, so pa segmenti, ki se nam dogajajo zdaj že kar nekaj časa in te bo treba absolutno čim hitreje popraviti do prvenstva. V nedeljo vas čaka odhod na turniru Beograd, katere ekipe, reprezentance vas tam čakajo? Tam imamo prvo tekmo z Islandijo, potem še Slovaška, Srbija in Avstrija, ja. Gre pa za kvalifikacije, mislim, da samo prvo mesto vodi, torej ni več heca. Ne, heca ni več, samo prvo mesto vodi naprej, tako da mi gremo sigurno tam zmagati, vzeti te kvalifikacije, da ostanemo v prvi diviziji, to je, bom rekel, nekako ključnega pomena, sigurno punce so tega sposobne in cel strokovni štab in Slovenija verjame v te punce, tako da jaz mislim, da ne bi smelo biti hujšega problema, če se bomo res prikazali v tisti luči, kateri smo sposobni. Tako danes pripravljalna tekma proti Mariboru, pa recimo komentar te tekme, ocena tekme, ste zadovoljne? Ja, smo zadovoljne z igro, ampak se da še izboljšati, predvsem neki elementi v obrambi in v napadu, ki nas je malo zmedla visoka obramba, ampak bomo tudi to še povabile in bo šlo boljše. Kot smo prej dejali v pogovoru z vašim trenerjem Borutom Hrenom, manjka trener Jernej Rantah. Čez vikend oziroma nedeljo odhajate v Beograd, tam pa ni heca. Verjetno boste poskušali popraviti mogoče malo slabšo uvrstitev na zadnjem evropskem prvenstvu.
Ja, predvsem si želimo pač, da izboljšamo našo igro in se prikažemo v boljši luči in seveda gremo na zmago tam. Torej, edino prvo mesto vodi naprej. Samo prvo mesto vodi in na tega tudi računamo, bomo dali vse od sebe. Torej ste prepričani, da vam bo uspelo? Vsi bomo potrudili po svojih najboljših močeh. Zmage za 28-25, polčas 13-14 so se veselile mlade Slovenke. Slednje v nedeljo čaka odhod v Srbijo na kvalifikacije. Dan predtem pa si bodo Slovenke ogledale tekmo med Jeruzalemom in Svišem. Vsak ogled članske tekme Jeruzalema ter reprezentance se je končal za zmago Ormožanov in v to verjamejo v taboru vinarjev tudi tokrat. Za konec pa še novice iz prve slovenske futsal lige. 9. krog je bil odigran v prvi slovenski futsal ligi, na 4 tekmah pa 27 doseženih zadetkov. Največ 11 so jih videli gledalci na tekmi med Dobovce in Oplastom. Prav vseh 11 zadetkov je končalo v mreži futsalerjev iz Kobarida. Niko Cesarec in Teo Turk sta tekmo zaključila pri 3, Kristjan Čujec in Vedran Matošević pri 2 in Denis Knežević pri 1 zadetku. Aktualni prvaki so že po 17 minutah vodili 7-0. Na sedežu Evropske nogometne zveze UEFA v Nionu so izžrebali skupine elitnega dela Lige prvakov v futsalu. Ples kroglice določil, da bo slovenski prvak Dobovec igral v skupini C. V njej pa so še španska Barcelona, češki Plzen in belgijski Halle. Tekme skupine C bodo na Češkem. Skupinski del Lige prvakov bo na sporedu med 30. novembrom in 5. decembrom. Zmagovalci vseh 4 skupin pa bodo igrali na zaključnem turnirju, ki bo med 28. aprilom in 1. majem prihodnje leto. Prireditelj finalnega turnirja četverice še ni znan. Litija je na domačem terenu 4-0 premagala Dobropolje, polčas 2-0 in dosegla svojo 5. prvenstveno zmago. V prvem polčasu sta gola prispevala Brazilec Alex in kapetan Gašper Vrhovec. V nadaljevanju je slovensko-brazilska naveza to ponovila, med strelci pa Patrik Osredkar in Brazilec Žedijal. Kakšna granata Vrhovca! Pometel je še zadnje bajke tam na tistem golu. So minile in sodnik Ozjan je vzel žogo domačinom. Klinc, Pustotnik, napaka Klinca, pa super zadetek Patrika Osredkarja. Vrhovec. Martić odlično mimo Andoška, pa zadetek domačinov. Martić mimo Andoška, strel, pa vratnica, pa potem odbito žogo Mota pospravlja v 39. minuti v mrežo vratarja Đorđevića in 4-0 za domačine. Naš predstavnik Meteorplast iz Ljutomera je odigral tekmo na težkem gostovanju na Vrhniki, ker je domači Siliko glede na igre v tem prvenstvu bil v vlogi favorita. Domačini so odlično pričeli tekmo in povedli z 2-0. Strelca sta bila Žan Janeš iz prostega strela v 13. in Marko Mohorič iz igre v 28. minuti. V nadaljevanju je Prlekom uspel preobrat in v 35. minuti je bil izid izenačen. Najprej je mrežo nasprotnika zadel Mitja Gašparič, nato je lastno mrežo zatresel izkušeni Nikola Jandrić. V zanimivem zaključku je Janeš v 36. minuti še enkrat popeljal domače v minimalno vodstvo. Urban Goričan nekaj trenutkov kasneje pa je poskrbel za končen izid. Siliko Vrhnika, Meteorplast Ljutomer 3-3, polčas 1-0. Ob meni je Saša Makoter, trener Meteorplasta Šicbar. Saša, danes ste zaostajali z 2-0, na koncu pa rezultat obrnili in odnesli točko iz Vrhnike. Kako je bilo na tekmi? Ja, lahko rečem, da smo se borili do zadnjega, smo probali to piko odnesti. Nekako nam je želja bila, ko smo se že peljali sem, da probamo nekako en pozitiven rezultat iztržiti. Vedeli smo, da je Siliko trenutno na drugem mestu, da so više uvrščeni od nas, ampak jaz mislim, da naša mladost, naš polet je pokazal, da se lahko
če že ne enakovredno, ampak vse dobro pariramo. Mlinške so se v Kopru veselile druge letošnje zmage, a hkrati prve v gosteh. Zasavci so 4-2 slavili na Bonifiki, domači FC Bronx pa ostaja na zadnjem 9. mestu s 3 remiji in še brez zmage v tej sezoni. Gosti so v prvem polčasu šokirali domačine in v 14 minuti vodili že s 3 goli prednosti. Aleksander Stanič je z 2 goloma in znižanjem rezultata na 2-3 obudil upanje na preobrat. A je za zmago gostov zabil Alen Kvartič, ki je zmago potrdil s svojim 7. golom v prvi slovenski futsal ligi. Po 8 krogih vodi Dobovec z 22 točkami, pred Silikom in Litijo, ki sta pri 17 točkah. Sledi Ptuj na 4. mestu s 14 točkami, Kobariški Oplast je 5. in pri 8 točkah. 6. mesto z 1 zmago in kar 4 remiji ter 7 točkami zasedajo Ljutomerčani. Slednjim za ovratnik Pihata, Dobrepolje s 4 in Bronxi s 3 točkami. Toliko za danes. Kljub okrnjenemu družabnemu življenju se kakšna novica le še najde, tako da vas v našo družbo znova vabimo prihodnji teden. Pazite nase in ostanite zdravi. Pa tudi kaj prijetnega si najdete, kar vam bo popestrilo pozno jesenske dni. Nasvidenje.